pisem naša zazveni. Glazbeni gost. Šest minut čez osmo, pa v studiju pozdravljam nocojšnje glasbene goste. Navihano bo v nocojšnjem večeru, kajti v studiju pozdravljam ansambel Navihani muzikanti. Z mano pa je gost, predstavnik, kitarist ansambla Navihani muzikanti, Navihan, fant Žiga Natek. Lep pozdrav, dober večer želim. Ja, jem prav lep pozdrav v imenu Navihanih muzikantov. Odkud si se pripeljal? Pripeljal sem se iz Savinjske. Savinjčan, ta pravi Savinjčan. In tudi ansambl Navihani muzikanti prihajajo iz tabora, oziroma tam je sedež ansambla. Tako sedež je, vsi pa nismo tam. Aha. No, vse v članih, vse v ansamblu, v nadaljevanju. No, naj pa povem, da ansambl Navihani muzikanti niso prvič gosti v sredini paradi domačih. Mislim, da je zdaj, pomagaj mi, pred kolikimi leti je šel prvi CD? Pred dvema letoma. Pred dvema letoma. No, takrat Navihani muzikanti, tudi gostje prvič, zdaj pa drugič. V rokah podrživa čisto novo zgoščenko, čisto svežo, lahko rečemo, da je še vroča. Še vroča. Navihan večer je naslov zgoščenke. Tako je. Ta zgoščenka je šla v soboto, ko smo imeli tudi svoj lasten koncert, tretji Navihan večer. Tam smo jo predstavili in evo jo, imamo jo. Imamo jo in nocoj jo bo predstavila tudi preko valov Koroškega radija. Žiga, verjetno ste ponosni člani in članica ansambla na tole, na ta izdelek. Ja, zelo smo ponosni, saj je večina skladb na njih, večina naših lastnih skladb, večina je naredil naš harmonikaš Domen Šergan. Ene dva komade na napisal Igor Pirkovič. Drugače pa res vse naše. No. 11 je in čim več jih bova probala zavrteti v nocojšnji vdaji. Nekaj jih poslušalke, poslušalci že poznajo, ki so se tudi prijele, pa ki so že tudi znane, nekaj pa čisto svežih. Pa predlagam, da greva kar s prvo Sanjam te dekle, to je polka. Tako. Čeprav je, bi rekel na prvi, ko sem slišal, videl Sanjam te dekle, da je bil to kak valček. Ne, to je polka našega harmonikarja Domna Šergana. In predlagam, da jo slišimo. Navihani muzikanti v studiju Koroškega radija in polka Sanjam te dekle. Mi zjutraj prva misel si po tebi postelja diši, dok tebi se zbudi, si zopet zaželim, da sladek tvoj poljub spet dobim. Po tebi želja vre, kriči moje telu si te želi, ko sam sem v temi, zludim, da blizu si. Sanjam, da spet skupaj sva in zvezde štejeva. Sanjam, da jadrava v hladni noči pod luči neba. Zjutraj prva misel si po tebi postelja diši, ko sam sem v temi, zludim, da blizu si. Sanjam, da spet skupaj sva in zvezde štejeva. Sanjam, da jadrava v hladni noči pod luči neba. Pominiš mi vse, kar lahko želi srci, nikomur te ne dam, zavidno moje si dekle. Sanjam, da spet skupaj sva in zvezde štejeva. Sanjam, da jadrava v hladni noči pod luči neba. Sanjam, da zdaj srečna sva, mladi srci v nama združiva. Začeli smo skladbo Sanjam te dekle, ansambla Navihani muzikanti in z mano Žiga
Žiga Natek, kitarist ansambla. Prej sva že povedala, da niste vsi iz tabora, oziroma prav je, da predstaviva člane in članico ansambla, navihani muzikanti pa odkot prihajajo. Ja, ja, tako je, evo. Najprej začnem pri našemu basistu Juretu Lukmanu, skoraj moj sosed, tudi 3 dni imamo na razni rojstni dan, tako da smo skozi skupaj tudi v šulo skup hodila, da še špilama skup, da gde. To, naš Domen Šergan prihaja z Dola pri Hrastniku, harmonikaš, naša pevka Kristina Završnik, pa enako iz sosednjega hriba, tako kot Domen, dol pri Hrastniku. Štiri članska zasedba. Kdo pa je vodja ansambla? Kdo je tisti, ko reče, tako bo? Ma nekega vodja nimamo, imamo vsak svoj del, vsak svoj, tak da, ni vodja. Ali imate za to pevko, da udari po mizi? Ne, ni. Ni huda? Ni hudega. Navihani muzikanti, torej z novo zgoščenko, z naslovom Navihan večer. Bil pa je Navihan večer to soboto, ko ste praznovali, oziroma je išla tudi ta zgoščenka, 3. Navihan večer zaporedoma. Tako je, to je že naš 3. samostojni koncert, ki smo na njega zelo ponosni, upam, da bo tudi tak naprej 4., 5., 10., 15. ja, uspel je, no, to je najbolj važno. No, bom rekel čestitke. Glede na to, da niste imeli tistih boom ansamblov, povabili ste prijatelje, svoje glasbene prijatelje, pa vseeno je bila dvorana v taboru polna, tako da vse čestitke in menda se že pripravljate na 4. Navihan večer, ki bo naslednje leto, ko boste praznovali pa obletnico. Tako je, že tudi usmerjeni pogledi so na 4. Navihan večer. Zadnjič, ko smo postavljali sceno, smo tudi s harmonikarjem že naštudirali za naslednje leto sceno, tako da že imamo vse skoraj. No, super. Še prej pa treba predstaviti tole zgoščenko in seveda skladbe z te zgoščenke. Nadaljevala bova z valčkom Mamin praznik. Ja, to je valček, ki ga je napisal moj oče Janko Natek. Govori o Abrahamu, pač ko praznuje Abrahama. Tako da. Torej, oče je tudi glasbenik. Ja, je bil, včasih je bil, zdaj pa nam pomaga in nam piše. No, super, več v delu članov in po tisti, ki vam pomagajo pa po tej skladbi. Mamin praznik, ansambl Navihani muzikanti.
Slišali smo valček v izvedbi navihanih muzikantov, Žiga je z mano v studiu. Mamin praznik je bila skladba, ki se je odvrtela. 11 skladb je na novej zgoščenki z naslovom Navihan večer. Žiga, prej si že omenjal, Domen je naredil veliko skladb. Očeta si omenil, kdo je še tisti, ki vam je pomagal pri tej zgoščenki? Ja, pri tej zgoščenki so nam pomagali, smo izdali pri založbi Vox. Pomagali so nam seveda starši vsi. Snemali smo v studiju Šergan, to je pri našem harmonikarju, ima svoj studio doma, vse skladbe so posnete pri njemu. To. Druga zgoščenka je torej išla, no ne pa poveva, da bova tudi v nadaljevanju postavila nagradno vprašanje in nekomu polepšala večer, kaj ti podarila bova. Vašo čisto novo zgoščenko. Navihani muzikanti, naslov zgoščenke Navihan večer, torej čisto sveža zgoščenka. Dve leti je nastajala, zdaj pa verjetno ne boste odnehali, da bi rekli, zdaj pa imamo en čas dost, ali bo v peti obletnici spet nastala nova zgoščenka? Ne, tako hitro ne bo šlo. Imamo pa namen čez dve leti pa sigurno spet eno zgoščenko. Drugo leto je peta obletnica, tako da se bomo na tist pripravili en tak lep koncert naredili. Ja, zgoščenka naslednja pa čez dve leti. No, seveda pa vas bomo sproti obveščali in vrteli nove skladbe, se pravi, še prej pa tele nove frišne. Navihan večer je naslovna pesem in zdaj predlagam, da slišiva to skladbo, po tej pesmi pa postavila prvo nagrado vprašanje in podeliva prvo zgoščenko. Navihan večer in ansambl Navihani muzikanti. Smo se odločili, da bi naredili večer, ki zabavo in druži ljudi. Zapismi imamo in dobro poznamo, ki bi že slovenske pobudli bi mi. Veseli po zvuci igramo za dušo veselje in radost ljudi. A danes se združimo, skupaj vam damo predano srce, ki za glas živi. Smo muzikanti, tu se zbrali, da skupaj bi igrali najlepšo vežo narodno. Ki ste spoznali, da radi poslušali slovensko bito muziko. Harmonika, kitara in zraven bas kitara se sliši bariton igra. Saj tukaj, dragi gostje, podoba najbolj mošče, navihan se večer igra. Kitara se sliši bariton igra. Saj tukaj, dragi gostje, podoba najbolj mošče, navihan se večer igra. Saj tukaj, dragi gostje, podoba najbolj mošče, navihan se večer igra. Navihan se večer igra.
Navihan večer in navihani muzikanti, z mano studio pa Žiga Natek, kitarist ansambla, ki je nocoj zadolžen, da predstavi novo zgoščenko, in v ansamblu so mu dali tudi dovolenje, da kako podeli, seveda pa ne kar tako, proti nagradnemu vprašanju, oziroma tisti, ki bo pravilno odgovoril na zastavljeno vprašanje, dobi novo zgoščenko ansambla navihani muzikanti. Žiga, jaz sem za to, da, če si ti za to, da postavljamo kar prvo vprašanje in potem pozovemo poslušalke in poslušalce. Evo, nagradno vprašanje je zelo težko. Koliko obletnico navihani muzikanti praznujemo naslednje leto? Aha. Lahko vprašamo tudi katero letos. Ali pa katero letos, ja, tako. No. Dobro. Koliko časa igrajo navihani muzikanti oziroma katero obletnico praznujejo naslednje leto? Res težko vprašanje, to so že povedala. Poslušalke pa pokličite 0288-43151, 0288-43158, nič, seveda poslušalci tudi, seveda oziroma tisti, ki ste sigurni, da veste odgovor. Torej, 0288-43151, 0288-43158. Nič, nekdo pa je z mano. Dobar večer, želim. Dobar večer. Pozdravljeni. Marija, veste odgovor? Mislim, da je peta obletnica, drugo leto. Bravo, super. Kaj pa letos? Ja, letos je pa četrt. Heca vas, Marija, malo. Odgovor je pravilen. Prvi ste bili, ko ste poklicali in kot rečeno, dobite zgoščenko ansambla navihani muzikanti. Še mogoče kakšno vprašanje za Žigata? Ja, hvala lepa. Ja, želim jim veliko uspehu še naprej. O, najlepša hvala. Ja, pa povsod, kjerkoli bo jih hodili, srečno vožno. Hvala lepa. Marija, jaz vam pa želim prijetno poslušanje njihove zgoščenke. Hvala lepa. Hvala, srečno. Ja, Marija, srečno, vas pokličem nazaj, da poberem podatke, velja? Ja. Srečno, adio. No, evo, eno zgoščenko sva podelila, eno pa še imava namen po naslednjih skladbah. Ne puščaj me same, pa je valček, ki jo vam zdaj zavrtila. Tako je. Ta valček je napisal Igor Pirkovič v celoti. Res, ta klip je valček, za njo smo posneli tudi videospot. Videospot, te moram tudi povedati, snemamo sami, vse delamo sami, tako da lahko si jih ogledate na YouTube ali na televiziji Celje. Pa tudi na vaši Facebook strani. Pa tudi na naši Facebook strani so skozi, tako je. Navihani muzikanti in Valček, ne puščaj me same. Uživajte.
hotela še enkrat bi iti čez to. Koroški radio predstavlja najlepše dalmatinske pesmi v izvedbi najboljših dalmatinskih glab. Klapa Maslina, Klapa Maslina. Život sili. Ja poželim nočas. Klapa Bonaca, Klapa Bonaca. Gostja na večeru, legendarna. Jasna Zlokiš, Jasna Zlokiš. Tradicionalni Miklavžev koncert Koroškega radija 6. decembra ob 18. v športni dvorani Slovengrader. Predprodaja kart po ugodnejši ceni se je že začela. Zagotovite si svojo v trgovini Marjanca Slovengradec. V cvetličarni Narcisa na Ravnah. V cvetličarni Flamingo Dravograd. V papirnici Office & More na Prevaljah. Na vseh poštah in benzinskih servisih Petrol. Ter pri nas na Koroškem radiju. Navihani muzikanti, navihan Žiga Natek z mano v studiju, predstavljava nove skladbe na novi zgoščenki ansambla Navihani muzikanti, kar nekaj sva jih že zavrtela, nekaj jih še bova. Žiga, ansambl Navihani muzikanti, se pravi 4 leta delujete, kakšen je vaš odnos do festivalov? Ja, smo se že, kako bi rekel, udeležili marsikaterega festivala, tudi večjega, tudi na Vurbelku smo že bili in prej na začetku nekaj manjših, kjer smo tudi zmagovali, to je bil tist naš zagon. Tudi letos ni bilo nekega časa, bi lahko rekel, za nove skladbe, take za festivalske. Udeležili smo se edino Lobor Festa v Hrvaškem Zagorju, tam dolj smo bliže 3. leto. In tudi dol ne gremo za to, da bi neki tekmovali, ampak dol gremo zaradi družbe, ker dol je res fešta taka, da tule v Sloveniji malo kje vidiš. Ne? Kar nekaj ansamblov prihaja, oziroma nekaj, vem za ansambl, zakaj pa ne, prihajajo z tabora. Ste tudi z njimi prijatelji? Ja, seveda, tudi z njimi ansambl Robeta Zupana tudi prihaja. Iz Vranskega, ja? Iz tabora zdaj. Iz tabora? Tako. Aha. Tak, da jih imamo zelo dobro. Kar nekaj muzikantov na vašem koncu tudi. Zdaj me zanima, naslednja pesem, ki bova zavrtela, ima poseben naslov, ki je lahko si ga poslušalke, poslušalci predstavljajo tako ali drugače. BCSK. A je to harmonika, reče tudi tisti harmoniki v BCSK, ja. Pa tudi tisti kosilnici BCSK. Ne, to je kosilnica, to je čista taka za kmete, tak fajn komad.
je pa prišlo iz te teme, iz harmonike BCS-ka, BSAS. No, taki harmonike reči tudi BCS-ka. Tako, ja. Jaz predlagam, da slišimo tole pesem, boš povedal kaj več o te skladbi? Tako, bom po skladbi. Po skladbi. BCS-ka in navihani muzikanti. Radio prižgem, poslušam, kakšno vreme bo. Radio da sončno toplo, nikaj ni lepo. Ložne zopet se pričinja, letni čas je ta. Pripravi kmer za zimo krmo zak. Ko mi najdem jaz mašino, čist car ustanov. Tam podrbim jaz založena in vsa na zlo. Jo potegnem ven skuz ovca, oprvim mi vžge. Kaj kot cila misu mje glede. BCS-ka je najboljša, močno priveš in kosiš. Prije riže, limo, tisno, se za njo še sam potiš. Lige strme in ravnice, ko za šalo premaga z njo. Je za mnogo ne zaminja, kar priki še ostala bo. Si spet pozdravujo, dej na isti plecko ponavad pozdravljeno. Ju perem in namažem, pa pokrijem jo, da drug let hiter spet užgala bo. BCS-ka je najboljša, močno primeš in kosiš. Prije riže, lipo, tisno, se za njo še sam potiš. Prije strme in ravnice, ko za šalo premaga z njo. Je za mnogo ne zaminja, kar tri piši ostala bo. Prava, močno primeš in kosiš, prije riže, lipo, tisno, se za njo še sam potiš. Prije strme in ravnice, kot za šalo premaga z njo. Je za novo ne zaminjam, kar tri piši ostala bo. Kaj dužno bo prpaj? Zanimiva skladba, BCS-ka, navihani muzikanti. Žiga je z mano in, kot sva že prej obljubila, bova postavila še eno nagradno vprašanje in podarila še eno zgoščenko. Nič 2-88-43-151, nič 2-88-43-18, nič za vse tiste, ki bodo zdaj le poslušali, ki poslušate in boste pravilno odgovorili na zastavljeno vprašanje. Žiga, izvoli. Ja, je bo drugo nagradno vprašanje, tudi zelo, zelo, zelo težko. Kako je naslov naše najnovejše CD? Ta je res težka. Ta je res težka. Zdaj, tisti, ki imajo možnost interneta, Facebooka, lahko tudi preverijo na vaši Facebook strani. Sva vam že tolikrat povedala, nocoj, da vprašanje res ni tako težko. Dobro večer prvemu, ki je poklical. Pozdravljeni. BCS-ka. Prosim? BCS-ka. Gospa, tole je pa nepravilen odgovor. Žal. Poslušalka se je osredotočila na zadnjo zavrteno skladbo. Je pa skladba 1, 2, 3, 4. Ne, tretja za povrstjo, ki smo jo zvrtela. Da imam priložnost naslednjemu. Dobar večer. Zdravo, Janet. Pozdravljeni. Naslov je pa navihan večer.
Evo, super. Evo, super. Pravilan odgovor. Vaše ime? Matic Vožeč. Matic. Matic, odgovor je pravilen in navihan večer, CD navihanih muzikantov je vaš. Super. Evo, ste zadovoljni? Je itak. Matic, pokličem in se poberemo podatke, da pošljemo zgoščenko. Ja, v redu, hvala Matic. Adio. Adio, srečno. Evo, in tudi drugo zgoščenko sva podarila, usrečila poslušalko in poslušalca. Matic, Žiga, zdaj je na vrsti promocija, kar veliko ste zdaj na poti, veliko radijskih postaje za obdelati. Ja, res je, vse smo si tudi razdelili, tako da vsak bo šel na kak radio, da ne bo skozi sedni hodil ali pa tak, da si ima razdelimo. Delati je treba skozi. In tudi veseli december je pred vrati za ansambel, ja, navihani muzikanti. Tudi veseli december je in tudi kar, že imamo že kar polno. No, super, me veseli. Zdaj lepa k skladbi, ki jo naše poslušalke in poslušalci že poznajo, tako v originalu, kot tudi v priredbi, vaši priredbi, v narodno zabavno verzijo. Ko so lipe cvetele, pesem Orlekov? Ja, res je, ko so lipe cvetele in bil je lep majk. Kako je prišlo na to idejo, ne vem, ampak enkrat smo jo na vajih probali, fajn se je slišal, prašali smo Orleke, če lahko posnamemo, smo jim poslali, bili so zelo zadovoljni. So rekli, kamot, lahko posnamemo in evo jo, tu jo imamo. Odlično. No, to pesem smo že večkrat zavrteli, pa jo zavrtimo tudi zdaj navihani muzikanti, oziroma v Orleki v originalu. Ko so lipe cvetele. Popovdne in hladen vetrič pod krošnjami starih drevis. Ljubca v gaju, brstenje v maju, poslušava ptiče žgolit. Najprej malce sproščeni klepet, kako lepo je živit. Gradiva na črte, tvoje oči so zazrte v serijo mojih besed. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto v Zagorju. Tako lepo je sanjati v dvoje, a ni res, to ni res. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ostala si živčna, kasneje še zbirčna, počasi izgubljam te. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto v Zagorju. Na tu pripeljal se on je z BMW-jem in si šla, si odšla. To so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla na sprehod v gaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile, ansambel navihani muzikanti, Žiga z mano v studio, zdaj pa greva proti koncu tega pogovora, te predstavitve, skladbe so ostale, CD smo prijeli, tako da bomo vrteli tudi te nove skladbe z nove zgoščenke. Žiga, dejal si Facebook stran, ki je možno priti do ansambla navihani muzikanti in do vaše zgoščenke? Ja, evo, lahko jo naročite na Facebooku ali na mailu info
gospod@navihanimuzikanti@gmail.com ali pa na telefonsko številko 040 809 939. Dobili boste mene, Žiga, se dogovorimo in pošljemo in to je to. Odlično. Zdaj pa še nekaj, dejala sva, december je poln, za naslednje leto pa že imate načrte, torej praznovanje 5. obletnice in predite 4. navihani koncert. Ja, to sigurno za koncert, že vemo, da bo festival tudi se drugo leto sigurno nekaj na kak večji festival, kak Ptuj, Vurber, kaj tajega se bomo prijavili. To upamo, da je špilo, upamo, da bo dost, nekaj že imamo, tako da december je poln letos, za novo leto še nimamo, ampak se tudi s tem novim letom ne obremenjujemo. Tudi če ne bomo imeli, bomo pa doma s svojim puncim in tak naprej. Odlično. Pozdrav tudi Domno, Jureto pa Kristini. Tako. In ko bo kaj novega, se pa zopet slišimo ali vidimo v studiu Koroškega radija. Z veseljem. Žiga, hvala za obisk, za konec sva pa pripravila oziroma prišparala eno polko. Tako je pesem Zate, ki je tudi delo celotno našega harmonkarja Domna Šergana. Evo, pa je prisluhnimo. Hvala za obisk in srečno. Hvala, enako. Žiga. Vse hladne jesenske noči, tvoj topel nasmeh mi žari, kot sonce pomladno me greje, mi pa te zaupanje daje. Odžene mi stran se skrbi in vem, da lahko verjamem ti tudi sred zime, ko vse drugo že premine. Ko pa pride pomlad, znova videl vira, lepe tvoje sanjave oči, igrile so me vse hladne noči. Ko pa pride pomlad, spet zapil bi ti rad, nežno pisem iz vsega srca, leda ti bil sam moja mila. Oženeš mi stran se skrbi in vem, da lahko verjamem ti tudi sred zime, ko se drugo že premine. Ko pa pride pomlad, znova videl vira, lepe tvoje sanjave oči, igrile so me vse hladne noči. Ko pa pride pomlad, spet zapil bi ti rad, nežno pisem iz vsega srca, leda ti bil sam moja mila. Srca, ne da ti